Zdravo, Urška tukaj. Polnjene jajčevce imam danes za vas. Nadevala sem jih z veliko različne zelenjave, pisane. Jaz sem dodala še kuskus v nadev, vi pa lahko izberete kaj drugega. Recimo ostanke riža, ješprenja, čičerike, leče. Pečico nastavimo na 200 stopinj Celzija, ogrevanje zgoraj in spodaj. Jajčece odstranimo tale del. To pustimo. Potem pa še na 4 mestih takole zarežemo. Evo. Jajčevce potopimo v slano vodo. Zakaj? Zato, da se znebimo grenkobe. Ta čas, ko si mi narežemo zelenjavo na trakove, pustimo jajčevce, da se lepo namakajo. Ta recept je fajn, ker lahko uporabite vse ostanke zelenjave, ki jo imate na voljo. Tukaj imam malo bučk, narezanih na rezance, ki so mi ostale od včeraj. Dodala bom pa še različno papriko in čebulo. Poleg zelenjave lahko uporabite tudi ostanke mesa, kuhanega riža, ješprenja, kuskusa, polente. Vse lahko damo v nadev. Še malo zelene paprike, da bo lepo pisano. Zdaj pa tisto, zaradi česar se vsi radi jokamo. Uporabite lahko rdečo čebulo, belo, šalotko, kar želite. Fali nam še samo česnek. Česen si damo takole ob stran, ker ga bomo dodali čisto na koncu. Jajčevce obrišemo do suhega in jih pečemo približno 20 minut v pečici. Odvisno od tega, kako veliki so. Prej jih še malo pokapljamo z oljem. Medtem, ko se jajčevci pečejo, mi popražimo zelenjavo. Kakšna lepa pica na ponev, ha? Eden najlepših vonjev, mešana pražena zelenjava. Če imate še kaj bučk, lahko dodate, seveda jih ne rabite rezati na rezance, lahko so to kockice. Tole so pač moji ostanki. In pa česen. Vse skupaj še malo na hitro popražimo. Tukaj imam pa še ostanke kuskusa. Malo je še leče vmes. To bomo dodali k zelenjavnemu nadevu. Da pa bo vse skupaj sočno, lahko dodate še nekaj paradižnikov. Namesto svežega pa lahko uporabite tudi te pelate iz konzerve. Paradižnik ima rad sol, zato še malo solimo. Še malo vode. In vse skupaj podušimo še kakšnih 5 minut. Takrat pa bodo že jajčevci pečeni.
A, glej, kak je fajn. Zdaj pa dodamo suhe sestavine. Po občutku. In naš nadev je pripravljen. Glej to. Ponev, kjer so se pekli jajčevci, dodamo še malo paradižnikove omake, rjavi sladkor, baziliko in pa sol. Pa vse skupaj na hitro pokuhamo, da se sladkor stopi in okusi povežejo. Malo prebej koštate. Samo še jajčevce natilamo. V sredini meso jajčevca malo stisnemo, da naredimo prostor za nadev. Glej, kako je lepo. Fejs na debelo jih natilamo. Ko čujete, kako se mesline cedijo. Prekrijemo z mocarelo. Lahko uporabite tudi ribano mocarelo. Jaz imam pa rada takšne kupčke. In pečemo v pečici na 180 stopinj Celzija približno 20 minut. Oziroma, dokler mocarela ne postane zlato zapečena. Boh, glej to. Malo bazilike. Oh, kako diši. Kako je lepo. To je pa dobro. Fantastično. Glej ta omaka. Najboljše je tudi spodaj, kak je omaka. To je tako še saftično, sočno. Nujno z omako. Ajde, gejs, lej, kujdete.